Jaz vprašal, torej danes, jaz sem se mogel prav zabeležiti. Epidemiološki vidiki kolektivne regresije na prededipalno patologijo s posebnim poudarkom na vladavini neprava. To je naslov vašega današnjega predavanja. O čem boste danes torej govorili, recimo v nekih zelo poenostavljenimi besedami? Ja, pravzaprav, ravno tem je stvar. Tukaj zdaj prvič, da se jaz teme lotevam, manj poenostavljeno. Celo prvo od suhih krav vlaza učbenik med biologijo. To je rekel dr. Pretnar. Da je to učbenik, da to ni nešto nobeni esej. Tembacu je pravzaprav bolj sociopatološki odmik od te prve teme. In že to je bilo dosti komplicirano. To, kar bi bilo na predavanju danes, je pa psihoanalitični rez skozi neko mentaliteto, hipotetično, ki ne gre skozi ta edipalni filter. Drugo besedo, na user-friendly način, če to govorim vaši generaciji, je razlika v, je pravzaprav poanta v temu, kar v angliščini imenuje generation gap. Ali, bolj spet, bolj strokovno rečeno, to je bimodalna distribucija. Če se spomnite tega pojma iz statistike, zapravo, to sta dve zvončasti krivulji, v obeh normalna distribucija neke populacije, pri moji generaciji edipalna generacija, edipalna distribucija recimo, in pri vaši generaciji pa že od, ker se so začeli pravzaprav uporabljati pesticidi vedno bolj, se pravi, da mogoče ni bimodalna, ampak je polimodalna distribucija, da imate teh zvončastih krivulj šest, ker vi opažate, da te, ki za vami prihajajo, so zelo različni že od vas, se pravi, da se tukaj nekaj dogaja.